Zdravo, tretjič kuhamo. Danes sem rekla, zdaj pa jesen. Loteva se jesenska depresija. Moje biti hrana taka nasitna, vsem všečna. Pa s konceptom je danes enim takim, ki je povezan z mojo gostjo, ki bo prišla pozneje. In zdaj sem predlagala, sem rekla, mi danes kuhamo perutničke. Mislim, to ima vsakrat, ne? Fajn, pikantne, ocvrte perutničke. Ne, mezi pa rajši bedo, jezi pa rajši belo, ampak jaz bom probala danes narediti take perutničke, ki bodo prepričali tudi perutničke skeptike. Te perutničke so navdahnjene zgodbo, vsaka hrana je tudi zgodba. Mene je navdahnila film po sloviti knjigi Sluškinje Help. In tam je ena ameriška črna sluškinja v 60-ih letih, Jessica Chastain v tistem filmu, v tisti vlogi, dela najboljše možne pikantne perutničke. Mene je tako to zamučilo, da sem rekla, tudi jaz hočem vedeti, kaj je skrivnost, kako priti do dna tej ameriški klasiki. In Američani, recept je ameriški, so praktični. Oni pravijo, čim manj posode umazati in tega se bomo danes držali. Dobre ocvrte perutničke se začnejo z marinado. In oni to marinado naredijo v vrečki. Sve to ni kakva velika znanost, ampak prihrani nam, da ne bomo umazali sklede, kar se bo konkretno poznalo pri naši bilanci. Zato je zdaj lepo dam plastično vrečko v skledo. No, dam lepo perutničke. Piščančje, ta, pogledajte, spoilerji so odrezani, ne, samo dva dela sta ostala, tisti, ki bi se nam zažgal med cvrtjem, so ga odrezali. Podam not, kole, kar veliko perutničk zmeraj zmanjka, vsi nihče jih ne bi, na koncu pa jih vsem zmanjka. Dolijemo kislo mleko, Američani dajo buttermilk ali pa tudi navadno mleko, jaz dam kislo mleko, sem odkrila, da se s tem lepo obnesel, jih malo zmehča in dam sol, poper in kajenski poper. Samo to še morate videti, čakajte, takoj bom. Kajenski poper, rdeč, lepo malo že zajmalo za barve. Potem pa tole lepo v vrečki vse temeljito premasiramo. Ne umažemo si niti rok, niti sklede. Tako, in zavežemo, res da pride vse skozi in damo za kakšno uro v hladilnik. Potem pa nadaljujemo. Pikanten posip, tisti čudež, ki naredi z teh perutničk to urbano legendo, to, s če se Američani snemajo filme, kaj to vse te zgodbe o teh najboljših južnjaško-pikantnih ocvrtih perutničkah, pa kdo jih kako naredi, vse veste, zakaj jaz danes toliko o teh Američani govorim. Presenečenje je moja gostja in presenečenje, ki bo čez en teden, kdo bo dobil ameriške volitve in v ameriških volitveh se je zmeraj bolj zabavno pogovarjati kot v domačih. Zato, ker z ameriškimi volitvami nimamo skoraj nič, samo lahko gledamo, kaj taj kandidat se lepše smeji, pa tako se nam zmeraj zdi, da tisti njihov predsednik tudi vpliva na naše življenje, če tudi morda ne. Skratka, jaz sem zdaj dala tu not rdečo papriko, mleti poper, zdaj bom dodala koruzno moko, navadno moko, in mogoče še malo popra, pohanje, brez tega, da bi imela kle 150 skledic in da bi vse kapljala tisto jajce. Pa pohanje brez jajca pravzaprav, zato so bolj hrustljave. Samo to, koliko so pikantne, to moramo nekako ujeti pravo ravnotežje. Probajte prvič in bolj preverite, boste videli, kakšne bodo reakcije doma. Bolj drugič, tretjič. In na koncu boste tako eno pravo kombinacijo našli. Zdaj jih povaljamo lepo skozi in skozi v tem, da je vsaka perutnička lepo obdana s plastjo moke in te začinjene mešance. Upam, da sem jaz to dovolj začinila, ampak mislim, da sem. Vse ta mlečnost se mora biti popivnana z moko, da dobimo gosto zmes. Tako bo? Kaj se vam zdi? Ja, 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 take. So pa take drobtince gor zacvrijo. Še mogoče še malo koruzne moke. Koruzna moka poskrbi za posebno haskanje, ko vgriznete. Zdaj pa tu imam že vroče olje, ki ne smeje biti prevroče za pohanje piščanca. Po celem svetu veljajo ista navodila. Piščanca pohamo na zmerni temperaturi, ker mora biti skozi in skozi prepečen. Dodala bom pa žličko kokosovega olja. Kokosovo olje, mislim, olje, ne, pa zgleda ko maslo, ja, ni termostatično, se zelo hitro strdi na sobni temperaturi in da tem perutničkam poseben, takšen malo egzotičen okus, pa pravijo, kaj je bolj zdravo cvet s kokosovem olju, ampak mogoče bolj zdravo je, ne, da pa res ta vonj po kokosu, ki pa tem jih naredi še bolj egzotično, tako. In ko je to lepo vroče, damo nos eno po eno perutničko.
Tako, ne sme biti, da bi prav zdaj špricnulo in v zrak letelo. Ne? Mora biti zmerno, da se bodo lahko počasi skozi in skozi prepekle in naredila lepo zlato skorico. O tem, če bodo te perutničke meni zares uspele ali pa ne, je pa več povedala moja gostja, ki pride že potem, ko bodo fajn se pohale. No? Z mano je gostja Erika Johnson Debeljak, ki jo je že zelo dolgo poznam. Obe sve mame, obe imave tri otroke, samo ona je pisateljca, prevajalka. In ona je ženska, pri kateri sem jaz prvič v življenju videla, kako zgledajo ameriški volilni listki. Aha. In takrat sem ti bila malo, se mi zdelo fajn. So ful debele, ker so v kitajščini, angleščini, spanščini in ker sem iz Kalifornije, tagalog, tudi ta filipinsko jezik. V slovenščini še ni? Ne, še. Delam na to. A si ti že volila, Erika? Jaz sem še volila letos, jaz pošiljam recimo en mesec pred volitve dan. Mislite, da jo lahko vprašam, koga je volila? Jaz sem iz modre države, Kalifornije, in sem volila za Obamo. A ja? In upam, da bo zmagal. Imam fingers crossed. Veš kak je, mi nam je tisto vse eno, ne? Ampak... Ne mislim, da ni nam vse eno, tudi v Sloveniji, tako mislim. Žal, da še vedno ameriški predsednik ima preveč vpliva na svetu. Ja, to pa res, ne. Ampak kdorkoli bo zmagal, ne, po moje bodo se gotovo gostila v Ameriki take zabave s pečenim piščancem. Jaz sem ti to pripravila, sem vedno to začela. Poznaš tole je? Ja, sem in ko si govorila na začetku, sem bila prav nostalgična, ker mi smo naredili ne isto, ampak podobno doma kot otroci. No, pri nas pa velja in to menda velja tudi v Ameriki, da se pohanega piščanca pokrije, da se moja pokrit pohati in pa nizki temperaturi. Mi smo tresli v papirni vrečko na mesto plastiko. A ja, ampak plastično je lepše, ko se skozi vidi, veš. Kako imaš tole? A to je to? To je moja nova knjiga, ki sem prinesla zate. Novi roman? To je nov roman, se imenuje Antifa zona in je... Ima kaj upraviti znajstnike? Ja, je ena mešanica žanrov, kot jaz sem malo mešanica. To po moje obe poznave z lastnih izkušenj, kaj znajstnike. Ja. Ne, ja, to vidim, to je en takšen, ki mulo kuhamo. Ja, veš kaj, jaz sem pa tudi rekla, da zdaj te piščanče perutničke, to ti gotovo boljše svojim otrokom narediš, ne? Ampak sem hotela biti danes ekonomična, pa jaz vem, da vi Američani ste zelo praktični, pa gotovo nič ne tehtate natančno, pa bi... Mi, ko sem prišla sem, mi bolj obsesivno uporabljamo recepte kot vi. Pa, naprimer, tablespoons, teaspoons, cups, half cups. A je vse to nekaj pomeni? Žlice, žličke? Ja, merimo stvari. Naprimer, moja taša nič ne meri, pa pove, malo tega, malo to. No, evo, zdaj ti bo jaz pokazala pravi slovenski kleni recept za zlejvanke, ki ne bove nič merila, ne porablja bove pa vse, kaj nisva prej porablja. Koruzno moko, navadno moko, kislo mleko oziroma jogurt, dalje bove v pečico in vse bo super pečeno, boš videla. Samo jaz moram pečico vklopiti, veš? Poglej, za zlejvanke bove dale tole koruzno moko, daj mi ti kar dve jajci not ubi. Zlejvanke so fajn, veš, kaj je moja babica zmeraj rekla, ne? Kaj je pekla? Rekla, ajma, če pa ne rata, če ne bo biskvit, bodo pa zlejvanke. Veš, tako da to zmeraj rata, ne? Čekaj, še mleko bove dale navadno. E, što si pa, veš, tega kislega mleka, ne? Jih malo tako dvigne, jih malo naredi lažje. Tako, zdaj pa to malo razžvrhla, pa vidi, če bo dovolj gosto. Takole. Dve jajce si dala, ne? Sem dala dve jajce. Pa to zdaj samo po občutku, to nima, viš, da to ni egzaktno, ne? Jaz nikoli nisem jedla, moram priznat. Nisi jedla? Danes večer boš to naredila. A danes je že kuhala? Ti doma, te silo. Jo, sem kuhala. Ko nisi dala? Ne, pa morsko kuhano. A pa si ameriško kuhanje kuhala? Ne, jaz sem nekaj zelo dolg čas. Bolognese sem kuhala. Bo to je fajn. To je pa prav fajn. Evo, se daj še malo soli. Prav. In veš, kaj se reče Kaj levate? Vlivate. Aha, dvigniti. Ne, ne, vlivati v pekač. Poglej, bolj imaš takšen plitev velik pekač. Prav. In not tole vliješ. Aha. Zlejvanko, pol not vliješ. Takole. Ne, to zmeje en pekač, ki je za zlejvanke doma. In potem je glavni što zlejvanke je v tem, da potem damo not marmelado, kaj je malo boljše. In pol moji otroci hočejo jesti samo tam, kje je marmelada. In pogledaj, to je tako zdaj bo kozemljevit Amerike, kaj imaš modre države in deče države. V čem je što? Z kakšna razlika je to? Ja, ne vem. Mi, modri so demokraci, rdeči so republikanci. Aha. Rdeči so bolj v sredini države, modri na zunanji del, pa tako. A to se že to je točno ve, kdo bo kako volo? Skoraj. Jih je nekaj šest države, kjer niso sigurni, recimo. Aha, vse drugi pa živejo. To so te swing states, ja. Aha, to biš pa povedala v naslednjem delu, jaz pa zdaj dam zlejvanko v pečico.
ampak diši, ne? Ful diši, ful je lepo. A, joj, pogledaj. Joj, pa kaj boš čestitele, moja probat me, prvo čestitele. Zdaj bom jaz obrnila tole, ker po kakih 15-ih, ja, dolgo se poha piščanc, to ni heca, ne, ker mora biti skos in skos prepečen. Ampak videti pa faj. Pa ful lepa barva je. Ja, veš, kaj, paprika, večja paprika. Erika pa med tem dela solato iz zelja, pa korenčka, to je taka tipična ameriška solata, ki je, mislim, tipična ameriška zelje, je naše slovensko, korenček pa še bolj. To je obče, obče človeško. Ampak s piščancem pogosto jemo coleslaw. Ja, to. Pa pri nas tudi jemo zeljno solato skoraj zmeraj. Celo moje otroštvo je bilo v znamenju zeljne solate, pa sem spreklila. Ti, povej mi zdaj, kaj je to swing states? To je nekaj guganjica pa to. Swing states je tisti... kar velike države, kot je Florida, Pennsylvania, Ohio, pa še, ker ni rečen, da bojo šli na modri stan ali pa rdeči stan. A, se pravi, da lahko oni se tako prevesijo ali tako? Ja, in resimo, če jaz živim v Kaliforniji, nikoli nisem videla politično oglaševanje, ker nismo vedno, ni važno. Aha, se pravi, isto sploh ne rabiš... Samo Ohio je važno zdaj. Ampak vi niste tako zelo skregani med sabo pol na koncu, da bi eni na eni strani, drugi na drugi? No, ne vem. Mislim, da to je kar kot Slovenija, kar grenka stvar je politika, tudi v Ameriki. Ampak pa ne bo nič od politike, bo samo v zeljni solati vam pove. Če pa v meni se pa zdi tako zabavno, jaz gledam, pol imajo tiste lepe nasmehe vsi pri vas. Pa zakaj ste zmeni samo dva? Lahko bi jih bilo več, poglej, pa če jih je več, je bolj zabavno. Ampak zakaj ste samo dva? Kaj, stranke? Kandidata. Ja, zaradi tisti naše sistem electoral colleges, ki si prej vprašala, kaj je to. To je to, da pri vsaki države imamo electoral votes. In če recimo v Kalifornijo, lahko 51-94 med ljudmi, ampak je all or nothing. Potem vse electoral votes gre v en smer. In zato je zelo deljene in zato teči recimo... Recimo, en komunistka, recimo, en komunističi bi dobil tretjina čez celo Ameriko, ne bi nič dobil, ker ne dobil tisti elektrovod. Razumem, ampak to je kako kompleksno slišati? To je ful kompleksno in je, ne vem, je nekaj zgodovinska baza za to, ampak bi bilo težko zdaj spremeniti. Verjame. Daj ve to, bove zdaj dale tole še zraven, ha? Takole, poglej, imam tako lepo za zmešati. Kaj pa če še malo tega naribave? Tu je zdaj že narezano zelje, ta korenček dela čudeže zraven. Kako se pa to zabeli, ha? Kaj še jaz čist malo na hitro probam, ha? Takole. Ti si hitrejša kot jaz, Valentina. Ne, samo zdaj bolj napnem, ker vem, ker mene veš priganjajo. Potem še ne bo kuhano, bo njej skriva. Prav. Bodo rekli, Erika je pisateljca, ampak ona je pa mogla skuhati. Kaj se pa to prekam pa jedli. Tudi cel studij vlačen, to si ne želimo. Evo takole, to bove pol veselo reciklirale, ne, pogledaj tamle. Zdaj pa to zabelile z majonezo, soljo, oljčnim oljem, kisom. Tako jaz naredim. Je to v redu? To je prav. Ok. Kis ne moraš pozabiti. Daj ve, se pravi, boš ti dala toliko majoneze, kot se ti bo zdelo? Ah, brez recepta. Veste, ker malo smo popustljivi danes pri tej majoneze, ne? Izvoli, tako. Brez recepta, brez tehnice. Ali raviš tehnico? Ne, ne. Bom kar tako, improvizacija. Vi, dovolj. Smo imeli težko roko. Daj ve še malo soli. Takole. Takole, oljčno olje. Lahko vedno dodam še zelje, če sem dala preveč majoneze, ne? Ne, ja, seveda, vse to v bistvu. Ampak fajn je, veš, ta majoneza bi tudi pasala k tistemu piščančku. Jaz se dam še malo kisa. Dosti kalorije. Ja, pa dobro, kaj pa kolorično tudi miš. Ves, kaj so pri nas rekli? Da repa pa zelje se na rebra vesi. To pomeni, da od zelja se shujša, ne? Tako da zdaj, če se malo z majonezo naredila, ne bo nič konc sveta. Ampak videti je pa fajn tale solata, poglej. Meni se zdi, da bo prav super. Te perutničke solim takrat, ko jih že vzamem ven. A dvi jih solite že not. Jaz se dam v moki, pa te, kaj ste verili. Aha, tam da zanj so, jaz pa dam na koncu. Pa lahko veno dodaš. Veš kaj, zdaj bove pa probale. Morajo biti skos in skos prepečene, pa morajo malo zahrskati. Ha, niš da bo. Ni še zdaj tako, ravno ni. Si gledala Catherine Stockett, film po knjigi od Catherine Stockett, Help? Ja, sem videla. Si spomniš tistih? Ja, ja. Samo tam je bilo več testago, se mi zdi. Ja, ja. Zelo dobro. Aj, supam, da bo. Izvoli pa, da te bo spomnil na otroštvo. Ja, bo. Da ne boš svin, klevo, desno, da boš rekla, da so v redu. Misli, da bodo. A smem začne, da pa... Ti kar začni, da poveš, ne? So prepečene, v redu.
Čakaj, to je najbolj pomembno, če so prepečene. Zdaj tudi probala, ker človek se moje malo ukrepčati. Super so. Malo še vroče. Je to malo še vroče, to moje biti. A, pa to. Zelo dobar. Ej, ko si je polizala past, jaz sem zadovoljna. Ja. Čestitam ti še enkrat za knjigo. Hvala. Jaz pa se moram dokončati, pa še z levo, ko vam vzeti iz pečice. Kdo se znajde med vsem tem, ne? In pol se zalotiš ob takih jesenskih dnevih, da samo drviš. Tema je zdaj že takoj, zjutraj se vzbudiš, je tema. Tema je ob dveh popoldan. In samo drviš naprej, nazaj. In zdaj so ene stavbe in nikoli ne stopiš skozi vrata tistih stavb. Pa včasih se prileže. Včasih se tako prileže, tiste pa ure samo zase. Vete vi, jaz vas hočem spodbuditi. Toliko ene kulturne produkcije, se lepo slovensko reče temu, pa so evropske prestolnice kulture, pa razstave, pa ene razstave, pa druge razstave, pa to sploh da izkoristimo. Mislim, je to najlepše doživetje. Potem tam male skozi tisto vozim in gledam tiste slike, ki jih jaz ne razumem, pa jih oni ne razumejo in tiste slike, ki nazaj gledajo nas in one ne razumejo nas. Ampak mogoče so to prav tisti najlepši trenutki življenja, ki se jih bomo vsi spomnili. Ker jaz se enostavno več, koliko se tega dogaja, to je ogromno enih vabil in veste, kaj je pa pol najlepše? Najlepše ob koncu vsega tega je to, pa ko pol, enkrat, ko si spet oblečeš hlače, pa pogledaš, če so ti še lanske hlače prav, ne, in si zadovoljen, ko so ti lanske hlače prav, še bolj si pa zadovoljen pol, ko najdeš v lanskih hlačah kakšen takšen listek, pa gor na teh listkih stopnicah so zmeraj datumi, pa rečeš, aha, to sem pa bil v tem muzeju, to je bilo takrat, ko je tam malo težil, pa je bil žejen, že čim smo videli prvo sliko. Pa pejte, pejte jih. V Ljubljani, naprimer, en krasen velik muzej sodobne umetnosti, ki je strašanska lepa arhitektura. In tam je not ena miza, ki je približno podobno razmetana kot ta naša, ima še bolj, pa še bolj nemogoče stvari so. Ogromne enih stvari, ki jih pa ni go nametala pač ena kuharca televizijska, ampak jih je go recimo nametala Marina Abramovič. In pol otrokom mogoče se bo malo vtisne, malo jim bo ostalo spomino, da tam za enimi vrati se nekaj dogaja in to so lepi trenutki, ki jih imaš zase. Zakaj pa ne bi, ne? Zakaj pa ne bi končno si šli pogledati tiste razstave v vašem mestu, v vaši vasi, malo spoznali, kaj je v zgodovini kraja? Ampak pravim, jaz pa najrajši imam tiste slike, ki jaz ne razumem njih, one ne mene, ampak mi pa dajo misliti za še številne dneve vnaprej. Privoščite si to, to je konec koncev za nas. Ma, jaz sem tu prav v zadregi za to bilanco, jaz nimam kaj pokazati, jaz nisem nič umazala. Ja, dobro, ok, lonec, v katerem sem cvala perutničke, to je minimalno, ampak. A ja, tole še, prav, skleda od zlevank, zlevanka se še peče, takoj bo. To, ok, dve, kad vse druge vrečke smo reciklirali, smo dali stran, ne vem, vam povem, pohat piščanca doma, to se umaže najmanj posode, če ga seveda pohaš v vrečki, super sistem je. Dobre, kaj smo pa sicer naredili zase? Ok, cvrli smo piščanca, ampak cvrli smo ga v kokosovi maščobi. Kokosova maščoba je super, ne. Ta stvar krasno diši. Spomni nas na vse tiste egzotične počitnice, na katerih nismo nikoli bili, pa bi bilo tako lepo, če bi šli, pa lahko v prustovem stilu, zdaj potujemo na njih kar v domači kuhinji. Zelo zdrava je, ker je pri cvrenju ne razvije negativnih lastnosti. Uporabili smo zelje. Zelje je tudi sicer super, ker ga lahko dajemo na različne rane in udarnine. To vse mame najstnikov in ostalih otrok različnih velikostih vemo. Ne? Z zeljem se to zdravi. Zelje je tudi sicer zdravo, korenček je zdrav za oči, ima vitamin A. Zlejvanke, s tem smo se pa poklonili tradiciji. Zdaj pa pogledam, če zlejvanke so. Še preden bom tu mogla odgovarjati za to svojo bilanco, ki je res borna tokrat v smislu umazane posode. A, so. Vroče je. Poglejte. Zlejvanke se po zaslugi rumene moke, lepo rumene koruzne moke, lepo rumeno zapečejo. Če bi bili ajdove zlejvanke, ki tudi obstajajo, bi bili bolj sive, ampak meni so rumene lepše, vam pa tudi najbrž. Zlejvanka je pečena takrat, ko odstopa od pekača. Ta marmelada se pa skozi in skozi prepeče. Zdaj pa v čem je glavni hit zlejvank? Zakaj imajo otroci najrajši na svetu zlejvanke? Zato, ker jih na koncu premažemo s kislo smetano. Tako, kar tako jih premažemo in s tem razmažemo to marmelado. Ole, vse lepo premažemo, ampak ne, nimajo jih tako radi zaradi kisle smetane.
ampak zato, ker na koncu pa še potresemo sladkoje. In pol malo ti kristalčki sladkoja po škrtajo pod zobmi. Mame pa delamo zlevanke zato, ker pol nekaj že rate, če ni biskvit pa torta, so pa zlevanke.